Servus, YouTube. Kaj se je kaj rebolo danes spavno, ha? Lejte, danes vam bom jaz probal razložiti eno stvar, ko vam je noben do zdaj ni razložil. Sicer smo spet pri narodno zabavni kitari, ampak tole je ena sama lekcija, ki odvaga vse ostale. Ne bomo se učili nobenega prijema, pa nič, ampak naučili se bomo, koliko lahko groove naredi v narodno zabavni glasbi, oziroma kaj, na kaj je možno s kitaro vplivati. Vsi ste verjetno v življenju že slišali za besedo švung ali pa šus. No, moram vas razočarati, nobeno od teh stvari se ne dobi s tempom, se pravi s hitrostjo komada, ampak se je dobi na en čist poseben način. Zdaj, kak način je to, vam bom pa v prihodnjih minutah razložil. Če za polko rečemo, da je dvočetrtinska, potem za njo velja, da sta dve tobi v vsakem taktu, se pravi en, dva, en, dva, en, dva, en, dva. In te linije ponavadi, oziroma to metrom ubirajo bas inštrumenti. Ena, dva, ena, dva, ena in tak dalje. Zdaj pa kaj lahko mi naredimo, da bi ta stvar zvenela zanimivo? Ne? Kot vsi vemo, kitara igra vse tiste umestne udarce, se pravi. Te gluhe, ko sem jih tukaj igral, to igra kitara, pri narodno zabavni. Zdaj pa, intenzivnost polke, oziroma njen švung, zavisi od tega, kako mi igramo te osminke, ki sem jih tukaj zdajle poudaril. Da se razumemo, to, kar bom delal naprej, ni dinamika. Dinamika je ponavadi neka razlika v jakosti inštrumenta, v daljšem obdobju, se pravi tekom takta, tekom dveh taktov, tekom... Tam se napiše neka dinamika, ki se je držimo. Tole ni dinamika, ampak je prej... V bistvu je razlika v tem, kako naša glava interpretira ritem. Kako naj bo zategen, kako naj bo raztegnen. Evo, da vam to v praksi pokažem, kako zgleda, bom lepo vžgal metronom. Mogoče malo počasneje, da bo še razlika bolj očitna. Bomo tudi kasneje v praksi to pokazali. Evo, tule imam metronom na 80. Zakaj sem dal nizek tempo? Zaradi tega, ker pri hitrih stvareh vse glasbene lastnosti odpadejo, nepomembne so, v bistvu so vedno manj pomembne, dokler se jih sploh ne da več prepoznati. Zato je moj nasvet tudi, da se začne malo manj divjati, mogoče malo bolj gledati na glasbeno plat, ker samo tam te kvalitete, ki vam jih bom danes pokazal, pridejo do izraza. Pri hitrosti pride do izraza sam kondicija. Evo, imamo metronom na 80, polko na 2. Ne? Se pravi, zdaj, če gremo mi čist matematično pravilno te stvari igrati, kaj bo nastalo? En in dva in en in dva in en in dva. Se pravi čisto ravne osminke. Je tako. En in dva in en in dva in en in dva in en in dva. In če gremo zdaj mi to polkico igrati, bo zvenela zelo sterilno. En in dva in en in dva in en in dva in en in dva. Metronom sem pokril. To se pravi, po tej teoriji bi moglo biti to zelo fajn, oziroma perfektno. Vse tudi je. V smislu matematike, v smislu glasbe pa ne. Kako dosežemo napetost, oziroma švung, oziroma swing, oziroma groove? Groove. Dosežemo ga tako, da začnemo ta drugo osminko ca, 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 ca. Tiste ta močne. Malenkost zaostajati. Ca, ca, ca. Ca, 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 ca. Zdaj, koliko bi zaostali, nam pa pove spremljava od harmonike, pa spremljava od baritona. Se pravi, njegov groove je treba poslušati, če jih seveda imajo. Če groove nimajo, počakaš na konc špila in se ne sekiraš. V glavnem. Ni vseeno, harmonika trese takata, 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 takata. Ali pa takata, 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 takata. Ker kaj se zgodi? Takata, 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 so sminke ravne. Takata, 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 so pa zasvingane. In s tem
nepopolnim swingom dobimo groove. Kako to zveni? Se pravi v praksi, brez prijema. Samo spremljava. En, dva. En, dva, en, dva, zdaj igram perfektno sminke. Kaj se bo zdaj zgodilo? En, dva, tri, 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 en. Prišel sem v popolne triole. Ta stvar sicer ne zveni pravilno. Med osminko in med triolo se pa nahaja feeling, ki ga posamezni harmonkari, posamezni ansambli, posamezne zasedbe, mogoče priložnostno sestavljene, tudi imajo. Se pravi, če nekdo igra teke, te, teke, te, teke, te, teke, te, ne moramo njega spremljati te, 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 zato ker je že feeling popolnoma drugačen. Ampak spremljamo teke, te, teke, te, teke, te, teke, te, te. No, zdaj pa še enkrat. Lepo počasi od navadnih, ravnih, nemuzikalnih osmink. Začnemo malenko zategovati. Do maksimalne kulturne swingaste oblike. Kdor te razlike ne sliši, ni glasbenik in se naj nemudoma neha ukvarja z glasbo. To je to. Se pravi, kar nam preostane, če bo tule strašansko veliko gledal, bom pa je še jaz posnel, kak se F-dur prime. Ne? E. Pa kak se prime. Ja, zdaj pa dajmo še v praksi to pokazati. Muzika.